Mislim, da še niste spoznali naše rožice pike. Pozdravljeni, Zdravko Lidl in Eva sva zopet z vami v novi igralnici. Rožica Pika je dobila ime potem, ker ima zelo rada rože, predvsem jih uničuje. In ker Pika, ne? Kje imaš krempeljčke? Tam, ja, tako ima Pika, Pika. V oktobru v Lidlu poteka projekt Koraki za tačke in letošnji fokus je odgovorno lastništvo. S projektom Koraki za tačke želimo opozoriti na naše družbeno angažiranje pri skrbi za domače živali. Želimo spodbuditi odgovorno lastništvo in poskrbeti za primerne življenjske pogoje brezdomnih živali, živali v zavetišči, in opozoriti lastnike primerne skrbe glede na potrebe živali. Tudi letos v vseh Lidlovih poslovalnicah najdete košare Koraki za tačke, kjer lahko donirate hrano za brezdomne živali. Poleg tega pa lahko pošljete SMS na 1919 in donirate 5 ali 10 evrov za brezdomne živali. Sedaj se bova pa z Zdravkom Lidlom igrala igre, s katerimi se lahko naučimo in pridobimo informacije, kako skrbimo za domače živali. Prva igra je namenjena za najmlajše otroke. In sicer zamislili smo si sestavljanko iz kamnjev. Naberemo kamnje, jih pobarvamo v naše najljubše živali in jih sestavimo tako, da sestavljajo eno žival. V našem primeru smo sestavili našo črno mucko. Tako da, skozi to igro se naučimo, kako so živali sestavljene. Imajo rep, glavo, tačke in lahko preko igre otroke naučimo, da je potrebno vsak del telesa pri živalih spoštovati in lepo ravnati z njim. Moji otroci so risali rožice in mavrice, ampak uspelo jim je sestaviti celo papagaja. Druga igra je kviz! To je za malo bolj večje otroke. In sicer, najdemo primerne informacije glede živali. Če bi radi doma imeli hrčka ali muco ali papagaja ali kuška, najdete o tej živali določene informacije, da se bomo naučili, kako moramo skrbeti, kakšne so značilnosti te živali in tako dalje. Mi imamo muco, zato bo kviz narejen glede na muco. In vprašanja so sledeča, mi pa odgovarjamo drži ali ne drži. Dobro, tukaj so tudi rešitve, tako da boste vedeli, ali ste pravilno odgovorili ali ne. Tretja igra je igra za malo manjše, pa tudi malo večje. Najprej izberemo našo poljubno žival. Mi imamo radi kuške in mucke, tako da smo pobarvali kuška in mucko. Na to najdeš škatlo, nalepiš podobo živali na škatlo in na sredini, kjer ima gobček, izrežeš luknjico. Na to se igramo igro hranjenje živali. Ta igra je zanimiva predvsem, ker otroke nauči pravilnega hranjenja, da ne pretiravamo in da ne damo prevelike količine hrane za naše živali. Zraven smo izdelali še te prekrasne razpredelnice opravil, da v bistvu ta razpredelnica pripomore k temu, da ugotovimo, kaj vse naše živali potrebujejo. Potrebujejo počitek, potrebujejo hranjenje, potrebujejo skrb in nego. Skupaj smo se na to odločili, da ta tretji plakat prevlada in na katerega zdaj limajo zvezdice vsakič, ko je mucka nahranjena. Poleg tega nam je ta razpredelnica dala čas, da smo se skupaj pogovorili, da mucke potrebujejo tudi svoj mir, da ko mucka spi, jo moramo pustiti pri miru in da potrebuje igro. Seveda pa je najpomembnejše predvsem veliko pogovora znotraj družine. Ne pozabite naročiti na Lidlov kanal za še več dobre vsebine o kulinariki, o domu, o skrbi za živali in tako dalje. Z vami so bila Eva in Zdravko. Se vidimo naslednjič. Adio!